2, 3. Walkmax razveseljuje. Izberite 3, plačate 2. Samo v septembru vam tretji par podarimo. Da, prav ste slišali. V celotni ponudbi Walkmax izberite 3 poljubne modele in eden bo vaš brezplačno. Izberite udobje in zdrav življenjski stil in pri tem še prihranite. Vaša pot do lahkega in aktivnega koraka še nikoli ni bila tako preprosta. Naj bo takšen kadarkoli in kjerkoli. Ne glede na teren in ne glede na vaša opravila. Poskrbite za zmanjšanje napetosti in bolečin v nogah, sklepih in hrbtu. Izjemnost obutve Walkmax se skriva v inovativno zaobljenem podplatu. Ta simulira hojo po mehkem pesku in tako poskrbi za naravne gibe. Zato vam obutev Walkmax lahko pomaga pri enakomerni porazdelitvi teže, razbremenitvi sklepov, krepitvi mišic in izboljšanju vaše drže. In ne samo to, čevlji Walkmax lahko prispevajo tudi k topljenju nabranih kalorij. Zdaj jih nosim tudi v službo, tako da jih imam praktično 12 ur na nogi in imam noge lahke, nič me ne bolijo. Izberite 3, plačate 2. S to neverjetno ponudbo boste lahko svojim nogam omogočili udobje za vsak teren in vreme. Zagotovite si pravi model za vsako priložnost ali pa privoščite Walkmax ugodje tudi svojim najbližjim. Vaše možnosti so številne. Kaj še čakate? Pridružite se več kot 4 milijonom zadovoljnih uporabnikov in poskrbite, da bo tudi vaš korak lahek, udoben in aktiven. Pozabite na utrujene noge, bolečine v križu in sklepih. Tukaj in zdaj. Recite da ugodju, ki si ga vsekakor zaslužite. Izberite 3, plačate 2. Samo v septembru boste dobili tretji par popolnoma brezplačno. In kar je še posebej odlično, izbirate lahko med prav vsemi modeli obutve Walkmax. Ne zamudite te neverjetne priložnosti. Pokličite 0800 88 67, obišite spletno stran walkmax.si ali eno izmed naših prodajaln zdaj.